večer, zima. Albert in Bettina, prepirate se. Zakaj je enostavno ne pozdraviš? Albert očita Bettini, da ni prišla odprit vrat svoji mami. V gledalu obraz ženske, okoli 65 ali pa tudi nekoliko starejše. Bettinina mama, Corina. Kaj? Ker si prevelika šleva. Kako prosim? Nisem šleva. Ja pa si. Ne prenašaš konfliktov. Odprl sem ji vrata, Božič je. Ti si jo povabila, ti si jo večkrat povabila po telefonu. Takrat sem že nekaj spila. Ding dong! Vitek moški, šarmantnim nasmehom prijetnega videza. To pomeni, da sploh ne veš, kdo je ta človek. Pač. Saj sva se vendar pogovarjala. In potem je vlak obtičal v snegu in je crknila kurjava, ker je odpovedala lokomotiva. In potem mi je dal svoj plašč. Albert čuti pritisk, napeto se želodcu in prsten košu. Albert vzame tableti in jo splakne z vinom. Albert pozna ta pritisk. To bi lahko bil začetek krča. Noben zdravnik do zdaj ni znal pojasniti, odkot izvira. Pa kje so nove tablete, ki jih je ravno kar še imel? Ja, prijatelj jo je naslikal. Pri vratih pozvoni. Bettina pogleda na uro. Kumrat je. Grem odpret. Ne, grem jaz. Bettina za seboj zapre vrata. Albert pogleda za njim. Seveda, vi ste slikar. Ja. Ja, o vas so pa že govorila z Bettino. A ja? Ja, seveda. Vaše slike v dnevni sobi pa res ni mogoče spregledati. Konrad je negotov. Bettina se mu nasmehne. Albert opazi ta pogled. Nekaj ga iritira, ampak ne ve kaj. Ampak zdaj noč mimo,